Od 22. do 26. avgusta bo na mestnem stadionu Fazanarija v Murski Soboti potekal Murin nogometni tabor. Komu je tabor namenjen in kaj vse se bo dogajalo 5 dni, pa nam bo več povedal Andrej Vidmar iz nogometne šole Mura. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Tako kot sem dejala, od 22. avgusta 5 dni poteka nogometni tabor. Komu je namenjen? Ja, tako. Nogometni tabor je namenjen vsem otrokom, dečkom in deklicam od 6 do 12 let. Zdaj tako, trenutno imamo 45 prijavljenih. Še vedno sprejemamo prijave, tako da tudi ob tej priložnosti vabim vse, da se lahko še prijavijo. Kaj vse pa se bo dogajalo poleg nogometa? Dejansko je tako. No. Mi smo se odločili, da ker je nogometni tabor, se mu bomo vse posvečali nogometu. Tako da, da bomo imeli, ob 8 zjutraj se bomo dobili, potem bomo imeli dopoldanski trening, seveda nogometni, potem bomo imeli malico, temu bo sledil neko to obdobje, kjer bomo vsak dan dodali neko dejavnost, en dan bomo šli na kopališče, en dan si bomo gledali en film, kakšne druge dejavnosti, igrice, potem kosilo v restauraciji Sport S na teniškem igrišču, še en popoldanski trening, popoldanska malica, ki bo sadje, in potem ob 16. je konec, ko pridejo starši iskati otroke. Jih boste otroke razdelili v skupine? Da, tako je. Mi prvi dan, v ponedeljek, bomo imeli zjutraj testiranje, ko bomo otroke razdelili, glede na starost, pa tudi glede malo že na nogometno znanje, ker eni bojo že prišli z nekim nogometnim znanjem, kašni bojo prišli tuji, ki bojo prvič prišli na nogomet, tako da jih bomo razdelili v neke homogene skupine in potem bomo tako z njimi delali cel teden po teh skupinah. Si obetate morda iz tega tabora tudi kakšne nove nogometne moči? Pa ja, se načeloma tabor je tudi temu namenjen po eni strani, ne, da se kakšni otroci, ki se prvič spoznajo z nogometom, pa če jim bo fajn, da se pol vključijo v našo nogometno šolo. Sicer pa govoriva tukaj o tradicionalnem nogometnem taboru. Ste ga že pripravljali tudi v prejšnjih letih? Da, tako. Nogometna šola Mura je pripravljala ta tabor že več let. Sicer mene še ni bilo takrat tukaj, jaz sem zdaj prvo leto. Tako da, ja, bomo videli, ko bo. Koliko vas bo skrbelo za otroke? V bistvu zdaj to je odvisno od števil prijav, ne. Skrbeli pa bomo samo trenerji nogometne šole Mura. Ne, glede na koliko otrok bo, toliko trenerjev bomo dali zraven. Da bo približno en trener na 10 otrok. Tako da se obeta pester teden. Kako se pripravljate nanj? Ja, priprave že potekajo. Zdaj so v polnem teku. Dosti stvari je za narediti, dosti dela, vse organizirati. Tako da je kar naporno. No. Sicer pa kakšno je vzdušje v nogometni šoli? Ma, jaz bom rekel tako, da vzdušje je zelo dobro, jaz sem zelo zadovoljen. Zdaj smo eno leto, kar smo na novo to prevzeli, to nogometno šolo. In ne vem, no, moram reči, da je zelo pozitivno, jaz sem zelo zadovoljen in upam, da bo sam tako naprej oziroma še boljše. No, tako. Morda za konec še poveva tole, kje bo potekal tabor oziroma bo tabor potekal v vsakem vremenu? Da, tabor bo potekal v vsakem vremenu, zdaj upam, da bo sreča, no? Da bo vreme lepo. Potekal bo pa v športnem parku Fazanerija, bomo na umetni travi, pa tudi na igriščih z naravno travo na Grbavici. Kaj razmišljate v primeru dežja? Ja, v primeru dežja se bomo mogli znajditi. Ne? Zdaj, ne vem, bomo nekako uskladili, no? Jaz vseeno mislim, da tudi če je dež, zdaj, če ne preveč pada, da se mnogo med sezoni igra, ne? Tako da je treba tudi po dežju špilati. Ne? No, potem pa srečno od 22. avgusta in tudi naprej. Hvala lepa.